Pozdravljeni na redni seji upravnega odbora. Upravni odbor Powerlifting zveze se zdaj že kar nekaj mesecev, po mojem že nekje od konca lanskega leta ali pa sredine lanskega leta, redno srečuje na sestankih, vsak začetek meseca, torej enkrat mesečno, kjer malo predebatiramo tekoče stvari in smo se odločili tudi, da bomo vsakič na koncu posneli en tak v narekovajih zapisnik, tako da malo povemo, kaj vse delamo, pa kaj vse se dogaja znotraj zveze, tudi izven tekmovanj pa treningov, ne? Tako da danes bomo šli malo čez stvari, ki smo jih danes obdelali. In prva stvar, ki smo imeli kar veliko dela zadnje čase z njimi, so bile reprezentance. Imamo kar konkretno udeležbo zdaj na tekmah v naslednjih par mesecih. Zdaj na srečo s samimi prijavami pa papirji nam je zdaj začela pomagati Laura Jelen, se je javila, da bi malo prevzela to delo in ona zdaj vnaša tekmovalce v Goodlift, pa pač je v kontaktu s tekmovalci glede vseh teh papirjev, glede prijav. Tako da nam je malo olajšala delo, seveda imamo pa mi še kar financiranje na čez. A še kaj drugega poveda, kako bomo to? Ja, jaz bi povedal, da je bil Jakob tudi tukaj, pa je mogel malo preiti. Ja, Jakoba smo na eni konferenci ujeli, tako da je mogel malo prej zaključiti. Pa Gašper z nadzornega odbora tudi, ja. Ja, Gašper z nadzornega odbora je bil prisoten. Ja, ok, no pa glede reprezentanc. Nedolgo nazaj smo imeli dva tekmovalca na svetovnem prvenstvu. Zdaj, kar se pa tiče prihodnosti, imamo pa dva tekmovalca, ki gresta na mladinsko svetovno prvenstvo, potem grejo 4 ali celo 5 na bench evropsko prvenstvo, 6 do 7 jih gre na univerzitetno svetovno prvenstvo, pa imamo še oktobra mladinsko evropsko prvenstvo. Zdaj te reprezentance smo za mladinsko evropsko prvenstvo smo tudi že zbrali, pa kar je bilo dobro, to smo danes pogledali, zdaj bomo nekaj smo uspeli financirati tem ljudem, se pravi, že za člansko svetovno prvenstvo smo pokrili prijavnine obema tekmovalcema. Danes smo se pa, oziroma zdaj na prejšnjem sestanku, pa danes smo še malo uskladili tudi financiranje za mladinske reprezentance, to, kar dobimo od letnega programa športa. Pol pa za svetovno prvenstvo je pa pač v lastnih, pa za bench je pa z lastnimi stroški. Zdaj, če povemo, David, kako smo rekli, da bomo sofinancirali tiste z A normami pa B normami mladinske. Ne vem, moraš ti malo povedal. Ja, B norme nimamo. Misliš A norme? Ja. A norme smo rekli, da bomo sofinancirali vse, se pravi, čeprav se spomnim 3 nočitve, ne? Prevoz v višini stroška pač kilometrine oziroma ekvivalent temu se lahko uporabi za letalske karte, to je 500 evrov. Kaj smo še imeli? Prijavnine, sem rekel. To v glavnem, pa prijavnine v bistvu za vse mladince. Se pravi, tisti, ki pa nimajo norme, pa v bistvu krito praktično prijavnine vse, pa nočitve, ostalo pa, se pravi, prevoz pač ni krit. Ne, nočitve mislim, da ne morem. Prijavnine pa trenerke smo rekli, tisti, ki še... Trenerke so še, se pravi, trenerke so krite, ja, imaš prav. Ja, pol, kar se tiče reprezentanc, smo dobili eno prošnjo za menjavo kategorije, pa smo pol razpravljali, da bi mogoče kakšna pravila glede norm malo spremenili, zato da bi omogočili določene menjave kategorij.
ampak tega še nismo, samo malo smo debatirali, bomo pa še naslednjič mogoče bolj konkretno se probali stvari lotiti. Ok, pa naprej, kar smo govorili, je glede skladišča. Zdaj, tisti, ki ste kdaj kaj pomagali, veste, da imamo opremo v eni garaži spravljeno in te opreme je zmeraj več in tista garaža je zmeraj bolj polna. Tako da pač trenutno bomo podaljšali pogodbo za tam, ker nimamo druge izbire, ampak delamo na temu, da bi namesto polovice garaže, kar jo trenutno najemamo, da bi celo najemali, zato da se bo oprema lažje spravila not. Sploh se je pokazalo pomembno zdaj, ker je pač po ene parih tekmah se je malomarno ravnalo z opremo in je tudi prišlo do nekih poškodb, pa ne pač malo iz malomarnosti, malo iz tega, ker ni dovolj placa, tako da bomo to probali rešiti. Pol druga ena stvar, o kateri smo govorili, je bila skupščina na svetovnem prvenstvu, to so bila Samo tam, mogoče če bo Samo, če ti malo poveš, kaj vse smo tam doživeli. Iz našega vidika smo mi izpostavili dva problema. Prvi je bil s tem novim pravilom v IPF-u, da si lahko član samo ene nacionalne zveze. Konkretno je za nas bil to problem za zamejce. Kot vemo, imamo pač zamejsko društvo Discovery in tudi neki članov, ki so pač, ki morajo po teh naših zakonih o zamejcih imeti pravico v bistvu tekmovati tudi pri nas in bi to IPF pravilo to kršilo. In smo se v bistvu mi tam z IPF-om dogovorili, da se to pač sme, dokler je italijanski zvezi kul, dokler je nam v redu, oni ne bojo za ta namen pač uveljavljali tega pravila, tako da v bistvu imajo ti tekmovalci dovoljenje tekmovati tudi pri nas, kar je super novica za kar en del naše tekmovalne populacije. Druga stvar, ko smo jo pa izpostavili na skupščini, mi je pa problemi in nekonsistentnost z sojenjem na mednarodnih tekmah, da se določena pravila ne uveljavljajo, kot se morajo, oziroma si pač nekdo po svoje interpretira in jim je bilo vseeno. Konkretno je bil to na svetovnem prvenstvu tam problem z tem, ko se je izbira poskusa, ko je bil hkrati tudi rekord v bench pressu, zvišal za pol kile, ko se ne bi smel, zato ker ni bil čip. Druga stvar, ko se je pa tam pri tem izpostavila, je pa to, da je sojenje dosti bilo nekonsistentno, pa če ima IPF kake plane, da bi se to izboljšalo, da bi se uveljavila kakšna izobraževanja, okrožnice, kako se naj stvari sodijo in je kar veliko članic na skupščini to podprlo, pa se je strinjalo. Ta glavni so bili pa najprej malo jezni. Ampak pol so rekli, da se bo kaj zgodilo, bomo videli, če bo res, bo treba še malo spraševati. Ja, pa za antidoping smo še zvedeli, da je bil kar precejšen porast pozitivnih testov, ne samo mednarodno, ampak tudi po nacionalnih zvezah, pa da imamo powerlifting na splošno ful visok procent pozitivnih testov glede na celotno število testiranj. In zdaj eden od ukrepov je tudi to, da bo mogla vsaka zveza imenovati enega komisarja za antidoping, ne vem, nekoga, ki ga bojo potem lahko kontaktirali glede testiranj pa izobraževanj pa tega. Tako da to bomo mogli enega človeka poiskati, če se kdo vidi v tej vlogi, zelo dobrodošel. A je bilo to na skupščini? Po mojem, da ja, jaz nimam tukaj nič več. Ja, one Korejce še lahko omenimo, da so... Ja, izločena je bila federacija iz Južne Koreje. Verjetno je kdo že to videl po social media, se je kar objavljalo par mesecev nazaj, da so neki problemi, da je pač to v bistvu ni zveza, ampak je firma, da nimajo skupščin, nimajo objavljenih financ in so posledično pač vsi lifterji šli ven iz te federacije, ustvarili novo. Hkrati je pa ta predsednik bil še
obsojen molestacije in je na koncu se to izpostavilo IPF-u in je IPF pač stal za lifterji Južne Koreje in je po glasovanju bila ta zveza izključena. Ja. Ok, pol škoda, ki je Jakob šel, on bi lahko malo več povedal glede usposabljanja trenerjev, ki je nekako odgovoren za te stvari. Drugo stopnjo usposabljanja smo prijavili že pred par meseci. Se pravi, pripravili smo program, predmetnik, standarde znanja in vse to. In je bila pol na ministrstvu zavrnjena, se pravi, mogli smo neke popravke narediti. En popravek je bil to, da smo hoteli dati noter predmet powerlifting z opremo, pa niso čistem dojeli dobro, da je pač powerlifting z opremo neka disciplina, ki se pri nas tekmuje v njej. Tako da smo mogli neke te stvari malo bolj obrazložiti, Jakob je to pripravil, pa smo zdaj oddali par dni nazaj, tako da upamo, da bo ta program potrjen. Pa zaključili smo program prve stopnje, se pravi, to soboto so bili izpiti, zdaj izpite Matija Reja pa Žan še popravljata, če kdo od trenerjev posluša, bojo v kratkem rezultati. Pa finančno smo pač mogli pogledati, kako se je tole lepo izšlo. Letos je bilo 13 udeležencev, tako da je bilo kar finančno išlo lepo čez. Imeli smo tudi dva tuja predavatelja, in sicer za psihologijo, psihološko pripravo powerliftingu, pa za para powerlifting. Pa na koncu smo pol debatirali še o financah, malo smo mogli prilagoditi finančen plan, ker se očitno se je izkazalo na žalost, da bomo tudi nekaj mogli zapraviti za določene pravne storitve. Tako da ja, za kakšno drugo stvar bo mogoče malo manj denarja zaradi tega. Da smo mogli malo pogledati, kaj bomo naredili. To je pa po moje to, kar smo danes imeli, ne? Je bilo še kaj? Ja, za Adrio, ne, smo rekli, da bi še pali potek tekme. Ja, meni sicer ni bilo tam, ampak tako na daleč je vse ful dobro izgledalo, tudi kar sva z Davidom komunicirala glede sestave skupin, pa objave na spletu, pa vse to je ful lepš potekal kot lani. Ne vem, tedaj pa samo vidva sta bila tam, lahko še kaj z prve roke poveta, kako je izgledal. Ja, jaz sem bil sam v soboto sicer, no, ampak je bilo super po urniku, v bistvu smo še prej končali. Lučke so delale super, to bi poudaril, no, da mislim, da zdaj res delajo tako, kar je treba zmeraj. Organizacija je bila fajn, brez pripomb, no. Ja, res je bilo vrhunsko. Tudi v nedeljo, ko sem bil jaz tam, je bilo dobro. Malo me je skrbelo, kako bo z vročino, pač Primorska, pa poletje pa to, ampak na koncu ni bilo toliko neznosno. Pač. Rabili so tekmovalci paziti, da dosti pijejo, ker je pač vročina še zmeri, ampak ni pa bilo, je bilo že kdaj tudi hujše, no. Ja, tako da še enkrat hvala tudi Davidu za organizacijo. Ok, to je pa po moje to za Ena danes. stvar je samo omenil, da je posredoval rezultate te tekme na Open IPF, ne? To tudi se redno dela po tekmah. Zdaj, če se prav razumel, še čakamo, da bo to objavljeno ali že. Ja, sem jim danes potem še en mail poslal kot nek ping, da dajte zrihtati, prosim. Ja, to po vsaki tekmi probamo to narediti. Pol rekorde moramo posodobiti, ko dobimo rezultate, to zdaj trenutno nam Ognjen pomaga. Pa kar je še tisti največji pain, da moramo vse te rezultate vnesti v Šport 360. Zdaj za letošnje tekme jih še nismo, na to moram pogledati. Najcrus mi že poslal za mladinsko državno, tako da tisti mislim, da je samo treba vnesti. Od Štajerske sem tudi dobil od Roka, nisem še pogledal, če je vse prav izpolnjen. Pa od Adrije moramo zdaj še tudi vprašati, da nam to čim prej pošljajo. Zato, da so vsi tekmovalci tam noter vnešeni, da imamo pregled.
pa tudi pomembno je pol za financiranje vseh, a ne. Tako da, ja, to so tekoče stvari. Zdaj, naslednji mesec se pa slišimo z novimi novicami.